Pozdravljeni iz Ljubljanskega studija 136, to so Vesti na Vesti. Ob izdaji dohodninskih odločb je davčna reforma zaživela tudi v praksi. Vlada je z njo zadovoljna. Vodja poslanske skupine Zares, Matej Lahovnik, pa pravi, da je najbolj obdavčila srednji sloj prebivalstva in da ni pomembno, koliko premoženja imaš, ampak samo, koliko na leto zaslužiš. Prag za obdavčitev po najvišji stopnji 41% postavljen zelo nizko na letni ravni, do je to višina 13.600 evrov, kar pomeni, da vsi nad 13.600 evri letne neto davčne osnove so obdavčeni enako. Precej jasno je torej, kdo so tisti, ki so z davčno reformo največ pridobili. To so ti, ki jim predsednik vlade pravi tajkuni, tem, ki je on napovedal vojno, jih je pa hkrati minister za finance najbolj davčno razbremenil. Na isto temu so se oglasili tudi socialdemokrati. Milan Martin Cvikal je predstavil primere poštarja, učiteljice in državne uslužbenke, ki bodo z letnimi plačami v višini 15 tisoč evrov, 18 tisoč in 30 tisoč evrov namesto vračila dohodnine to letos doplačevali. To, kar je ves čas vlada v narekovaju razlagala, je, da poenostavlja sistem. Sedaj pa prihaja račun za ta sistem. In ljudje se morajo vprašati, ali tako vlado podpirajo. Nova Slovenija davčno reformo ocenjuje povsem drugače. Po njihovi oceni je razbremenila predvsem srednji in najnižji razred davčnih zavezancev. Vodja poslanske skupine NSI Jožef Horvat je pri razlagi pomagal z večerovo lestvico. Tisti, ki imajo izjemno visoke dohodke, se pravi od 60, 80 in 100 tisoč evrov na letni ravni, tam pa vidimo, to je okroženo z rdečo barvo, da so predznaki minus, to pomeni, da bo pa neto prihodek te družine v letošnjem letu v primerjavi z letom 2006 manjši. To kaže na to, da ni res, kar drži opozicija, da bodo bogati še bogatejši. Zunanji minister Dimitrij Rupel je v svojem prispevku kot gostujoče pero Dela nekdanjega predsednika Milana Kučana označil za nasprotnika evropske in slovenske politike na Balkanu ter simpatizerja politike bratstva in enotnosti jugoslovanskih narodov. Kučana smo zaprosili za komentar Ruplovega razmišljanja. Vesel sem, da se je gospod minister začel zanimati za moje stališče. Presenečen pa sem, da v teh mojih stališčih vidi zaroto zoper njega, zoper slovensko zunanjo politiko, zoper Slovenijo in zoper Evropsko unijo. Gre za zelo resno in relevantno vprašanje in človek bi pričakoval, da bo tudi morebitna polemika o tem na ravni zahtevnosti in relevantnosti teh vprašanj. Sodniki so za eno uro prekinili svoje delo, ker niso zadovoljni s svojimi plačami. Pred sodiščem na Tavčarjevi v Ljubljani pa so se zbrali združeni ob lipi sprave in protestirali proti sodnikom. Stavljam pa sem z gospodom Krepom Bršu, ki imajo tole svojo pod lipo sprave, ljubstvo, in se tudi strinjam z njihovimi načeli. Se prav, proti skrivosodjem, samo pošten, pošten in trajni mandat. Tako je. A pa za trajni mandat se pa zauzemate? Zdaj, če si ga kdo zaslušne... Glavno za pravosodje, ne za krivosodje. Aha. Če boste šli pa noter pogledat, boste pa videli, kako sodniki delajo. In to kar naprej tako delajo. Lipa se od vseh strank najbolj natančno ukvarja z mariborsko družino Petek. Poslanec Lipe Boštjan Zagorac jo je našel tudi v poslovanju Univerzitetnega kliničnega centra Maribor. Univerzitetno klinični center v Mariboru, kateremu direktuje gospod Gregor Pivec, ki je predsednik SDS-a v Mariboru, ki je izvedel javni razpis v višini 10 milijonov evrov za čiščenje prostorov UKC-a. Na ta razpis se prijavlja 4 podjetja, eno izmed teh je tudi podjetje Celovite storitve DOO, ki je med drugim, kljub temu, da zakon o javnih naročilih zahteva najcenejšega ponudnika, bil najdražji in bil na koncu izbran. Agonija oziroma ali pa absurd pri tem podjetju je ta, da v nadzornem svetu tega podjetja, kljub temu, da ga ne potrebuje kot DOO, sedi Stanislav Petek. Nakratko pa je predstavil še nekatere gospodarsko-politične povezave.
Pivec, predsednik SDS-a, direktor UKC-a, direktor službe za javne razpise oziroma investicije, je sorodnik Gregorja Pivca, lastnik družbe, ki je dobila čiščenje, je gospod Reitmajer, ki je blizu SDS-a oziroma tudi osebni prijatelj za Gregorjem Pivcem in ne nazadnje prokurist bi naj bil oziroma v kratkem bi naj postal prokurist podjetja Paloma Sladki Vrh, ki ga podpira celo poslanska skupina SDS. Sicer ne vem, kaj ima poslanska skupina SDS pri tem, da podpira prokurista posameznega državnega podjetja. O razmerah v azilantskem domu, komentar dneva, Savik Izakov. Že iz besedne zveze, prosilic mednarodne zaščite, je mogoče razbrati, da gre za posameznika, ki je potreben pomoči. Azilni dom bi zato moral biti institucija, ki bi prosilica za azil nudila zaštitu. Азильный дом не бы смел проситься за азил излучить из дружбы, пач бы морал помогать, дабы се извлекал из тиски, у которой есть заради приганения у матичной державы. Такой бы морало быть. Деянско по азильный дом институция намерена изолировать и проситься за азил от дружбы. У азильного дома се над проситься за азил намерно извая психологический притиск. Имам обчуток, да се нас обравнало, код да смо маневредни люди, ки их и требуя знебити, не глядя на то, да смо у ресницы добрые люди. Управа и особи азильного дома нам от первого тринутка дая ведати, да смо не зажаление. На все начины сил призадеваю, дабы нас знебити. Зато нас цело наговарю. Най грему сбежиму, кай к другам, у другу державу. Ко проситься за азил, прихаему на, у азильный дом, инку отхаему из него. Варнски приищи наши особи ствари. Чекдо из рази не стрининье, с посегом у засебность, Чеждая то вырство прилюдование не утомлено, варнаса служба покличе полицию. Полиция на то просится за азил против него уволи целотно приище. То сам доживел туди сам. Ко сам упрошал полицейска, кай сам наредал на робы. Му деял, да ни сам сторил нич казнивега. Ми и полицейск отговорил, ты си просили за азил, то же криминал. Просится международной защиты, просится международной защиты живем у неготовости. Не нехну мыслимо на то, кай нас чака наследний дан, тедан, месец. У теми огромное терпление. Пригание нас мысел на то, да бомы некого дне отпелени у центр затуются у постони, кербомы чакаюч на депортацию запырты месяцы, але цело вечко коды на лето. Деянский цель описаны словенские и невропские азильные политики, да се просильцу за азил митенко чака на отлачите, припречите, да бисе уключил дружбу. Цели политики е производня людей брез попиров. Неуспешно проситься за азил, ки их не море депортировать, при просто испущая близко как эршниркори правиц, до дела здравственных сторитов и тако напрей. Те невидные посамезники, со зато припущены различным обликом искорищения и насилия. Зато смо сдружили угибанье свет за всякого, и се боремо за наши правицы. Ше спорт. V hali Tivoli so hokejisti Jesenic premagali Olimpijo z 2-1 in tako dosegli svojo tretjo zmago v finalu slovenskega državnega prvenstva. Moštvi igrata na 4 dobljene tekme. Naslednja bo na sporedu že danes, prav tako v Ljubljani, mora biti na 5. tekma pa bo v petek na Jesenicah. Veš, ne vem, zakaj midva nikoli nad smešnjega ne narediva, ampak jaz mislim, da zato, ko jaz nisem smešna. Tako po defoltu. Slovenija, Slovenija, kulturac. V galeriji Ganes Prat smo si ogledali razstavo Arjana Pregla. Avtor nam je takole predstavil eno svojih del. Naslov je socializacija slike in pač sem jo sabo jemal, sem gledal z njo televizijo, ne vem, pel sem jo v gostilno, tam z nekimi narodno zabavno glasbo in tako naprej. Skratko, peljo sem jo v kontekste, kjer
ponavadi slika pač ni običajna. Še vreme? Jan, kakšno je vreme? Na Bubnu je gužva! Ok. Iz ljubljanskega studija 136 to so bile vesti na vesti. Pa nasvidenje.